Ouch. Dobro jutro, v tem vlogu bomo šli v bistvu proti Santa Barbari in pol po Route 1 do San Francisca. Dan še ne bomo prišli v San Francisco, ampak blizu. Na pot smo slečali že par zanimivih avtov, bila je na huda prometna nesreča, nečkaj finha, no. Zdaj je bilo potrebno tankati, no, ker naša V6 Mercina se je malo izsušila. In tle v radiju, 200 metrov, so tri bencinske in itak. Smo zbrali najcenejšo. Natankamo, pol pa gremo naprej. Zdaj smo naredili en manjši postanek tukaj pri Santa Barbari, da se jih malo pretehnemo, malo shodimo. Je bilo kore ne 3 urce vožnje. Par zanimivosti še iz kalifornijskih avtocest. Na splošno me je precej zanimiv sistem opozarjanja na kazni oziroma globe, kjer ti v bistvu že na avtocest napišejo, kaj se zgodi, če voziš na carpooling lane ali pa če parkiraš tukaj smudil na mestu za invalide. Pa je v bistvu napisane globe, no, koliko je treba plačati, tako da zanimiv sistem, no. Pa jaz seveda ne bi bil jaz, če ne bi hitro videl en zanimiv avto tukaj na parkirišču. Tak je zakon modre barve, tale stric pa časopis bere. Moram priznati, da je ta tudi ne slabo. Malo smo se zluftali, no. Ima pa tale naš avto še ena fina funkcija. Panic button. No se bo dosti, sedimo naprej. Torej, nismo imeli veliko sreče v tem zadnjem delu, pa ti? Okej. Mohli smo jeti pa obvoz oziroma ene 30-40 mil nazaj, ker je bila cesta zaprta, tako da se nam je tale Big Sur malo oddaljil, ampak zdaj smo prišli do sem, malo je mahle, ni najbolje, šteje se, da je tudi najlepša cesta ob obali. Kar smo videli na hitri ali, zdaj pa gremo na drugo stran pogledati, če se kaj vidi. Jaz upam, da ne zivam preveč vsode, ampak razgled je res fina tukaj, no. To pa bo za danes tudi načeloma vse. Naslednji vlog pa iz Monterreja ali pa San Francisca, mohoče je buje, mohoče se menu. Doma še videli. Hvala, čau.